Lepo pozdravljeni na pogovoru o knjigi in ob knjigi Romeo in Julija iz sosednje ulice. Z mano sta njena dva ustvarjalca, Vinko Möderndorfer in Jure Engelsberger. Vinko Möderndorfer je res vsestranski in zelo plodovit ustvarjalec. Če ga ne poznate z enega področja, ga gotovo z kakšnega drugega. Je pesnik za odrasle in za otroke, pisatelj za odrasle in za otroke, dramatik, esejist, režiser, deluje tako na področju filma kot gledališča. Za svoje ustvarjanje je prejel številne nagrade, med njimi Rožančevo nagrado, Ješkovo nagrado, večkrat Grumovo nagrado, za mladinski roman kot v filmu je prejel nagrado Modra ptica, za mladinski roman Kit na plaži desetnico, nekaj njegovih del je bilo tudi nominiranih za pomembne nagrade. Torej, če omenim samo nekaj teh priznanih nagrad. Jure Engelsberger pa je naš vrhunski ilustrator, stripar, ukvarja se tudi z animacijo, pa tudi ljubiteljsko z glasbo. Je kitarist in bobnar, kaj ne? Ne več, ampak ja. Torej, znam pa še vedno oboje igrati. Kitarist in bobnar v začasnem pokoju, recimo. in pa ukvarja se tudi s kamišibajem. Tudi on je za svoje delo prejel več nagrad, naprimer priznanje Hinka Smrekarja in pa priznanje Zlata hruška skupaj s Ferijem Lajnščkom za knjigo Prvotnost. Pesniška zbirka Romeo in Julija iz sosednje ulice pa je prejela znak kakovosti Zlata hruška in bila je izbrana kot knjiga za Cankarjevo tekmovanje 8. in 9. razredov, kar je pravzaprav tudi povod za tale naš pogovor. Preden pa se ga lotimo, je prav, da ob obeh gostih omenim tudi oblikovalca te knjige, Žiga Valetiča, ki je zaslužen za to, da je ta knjiga ena taka res zelo domišljena celota. Jure, bom začela pri tebi in sicer skoraj na začetku, ne ravno na naslovnici, čeprav mogoče bi te prosila tudi, da kaj o tem naslovnem motivu poveš, ampak takoj zatem pa bi šla še na do veznih listov, do telih amorčkov in bi te vprašala, kaj pripovedujete oziroma sporočate ti podobi nekoč in danes? Ja, za tiste, ki zdaj ne vidijo te knjige, gre za to, da se knjiga začne z podobo klasičnega amorja z lokom, se pravi nek napolnak skoraj da dojenček oziroma nabukli fant. Konča se pa z nekoliko sodobnejšo različico tega amorja, se pravi mišičasti moški z polavtomatskim lokostrelom. Ne vem, kaj bi to pomenili, zakaj bi to bilo tako. Ker so danes drugačni časi verjetno. Ne? In stvari se spreminjajo, hkrati pa v bistvu ta njihova neka osnova, ta arhetip, ki je bil vzpostavljen skozi zgodovinsko obdobje, recimo ostaja, nam vsem prepoznaven, ne. In jaz kot ilustrator pač rad to interpretiram, ne. Pač stvari obrnem po svojih, nadgradim, parafraziram, zrcalim in tako naprej. Tako da to je tak štos, v bistvu, ki po mojega ni treba nekaj dodatno pojasnjevati, ampak... V bistvu sem namenoma ga hotela zdaj izpostaviti, ker se mi zdi, da nekateri bralci kar nekako preskočijo te vezne liste, a ne? In se mogoče niti ne zavedajo, da ilustratorji radi kakšne take fintice pravzaprav skrijete na nje. Zato sem namenoma hotela pozornost speljati še na ta v bistvu element knjige, ki ni nepomembna, ne? Ja, jaz zelo rad skrivam finte, no? Mislim, da je to nemogoče zdaj moja posebnost, ampak da vsi ilustratorji nekako, če imamo nek emocionalen odnos do teksta, ki ga seveda moramo imeti, če hočemo, da knjiga dobro zgleda, ne, in da se poveže z napisanim, so to pa take češnjice na torti, ki jih v bistvu naredim za lastno veselje, pa tudi za veselje drugih, seveda. Ne. Pa veselje pozornega bralca oziroma ogledovalca. Ja. Mogoče še kakšna beseda o izboru motiva za naslovnico? Klasičen motiv, ne, to je ta veronski balkon, v bistvu na ljubljanski način oziroma na slovenski način, tako da to so v bistvu vse te, no, kako bi rekel, neki klišeji, no, ki jih jaz potem pač obrnem po svoje, tako da ne vem, kaj se pa tebi zdi naslovnica. Jaz jo verjetno ne bi potrdila, če se mi ne bi zdela v redu. Ja, ja. No. Ne, ne.
super je. Zdaj, mogoče bom kar še za trenutek ostala pri tebi. Tvoja prva ideja za ilustriranje te zbirke je bila, da bi šlo za neke najstniške čečkarije po zvezkih, za neka sporočilca, ki si jih Romeji in Julije pošiljajo med sabo in tako naprej. Meni se je zdela ta ideja zelo zanimiva, ampak potem, ko si ti malo kasneje resno zagrizil to delo, si jih malo ugotovil, da bi te v bistvu takšen koncept preveč omejil. Pa me zanima, kakšen razmislek pa te je vodil pri obstoječem konceptu? Ja, v bistvu ta omejitev je me nekako pol pripričala, da če bi hotel pokazati, da so to neki izrezki izvezkov oziroma delčki izvezkov, v katere pač najstniki pišejo svoje obombe in tako naprej, da bi se pač omejil, ker niso vsi v razredu tako dobri risari recimo, da bi to recimo knjiga zdržala neko zanimivost, če bi bila ilustracija takega tipa. No, tako. Tako da potem sem se mogoče nad vse to postavil in sem pač, tako kot v bistvu avtor, zavzel neke vrste neoseben odnos do tega. Ne. To niso pač najstniške čečkarije, ampak so interpretacije veščega ilustratorja. No, tako. Vsekakor. Ja, hvala. Vinko, zbirka je razdeljena v tri sklope. Kako so pesmi pravzaprav razporejene v te sklope? Po kakšem ključu? Ne vem, zdaj se ne spomnim več po kakšnem ključu, ampak so po tematskem ključu. Ne? En sklop je bolj ljubezenski, eden je malo bolj splošen. Mogel bi zdaj še enkrat pogledati, kako je tem sklopom ime, ampak tako nekak. Ne? Niso pa nastajale potem na ta način, tako da to sem pol, ko sem sestavil zbirko, sem pravzaprav, ampak se je vedno tako, ne? Ko sem sestavil zbirko, sem iz tega kupa teh pesmic, ki mi jih je svoja nekaj, kar precej ostali tudi v predalu, slabše seveda, ne? Sem pol sestavil neko novo zgodbo, ki se je reče knjiga, ne? Tako nekak, ampak tako pravzaprav tudi vedno delam. Ne? Seveda je treba pri tem paziti, da nisi pri tem mehaničen, ne? Da kljub samo pustiš kakšno ljubezensko pesem tudi v drugem sklopu, ne? Da se te stvari tako pametno prepletajo, ne? Tako nekak. Ja, se mi zdi, da tudi, ko sva nekaj rošato vmes naredila in ko sva še zelo proti koncu še dodajala neke pesmi, ampak zelo jasno je bilo vedno, v kateri sklop pašajo. Se mi zdi, da si imel glede tega ti sam zelo začrtano idejo, a ne, kam gre katera. Pesmi nagovarjajo najstnike. Veliko je v njih najstniških romanc, zaljubljanja, tudi poljubljanja, kar se zdi v bistvu kar pogumno, ampak je izpeljano prepričljivo. Tako kot, da res dobro poznaš najstnike in njihove sladke skrbi, dvome, želje in podobno. Odkot ti pravzaprav to poznavanje najstnikov? Ali je to dobro razumevanje, no, njihovega sveta in doživljanja? Ja, malo sem tudi jaz bil najstnik, ne? Ampak je bilo malo drugačno, tako se mi zdi, kakor je danes. Malo pa tudi seveda sem opazoval svojo hčerko, ki je bila najstnica. In to najstništvo je bilo seveda drugačno od mojega. Pa nečaka, ki sta še mlajša, tudi, ne, ki jih pa še opazujem. Tako da nekako ja. Predvsem pa se mi zdi, da je zelo pomembno, da se znaš uživeti. Ne. To se mi zdi za ustvarjalca, pravzaprav tudi za njega, ne, za likovnika, da se znamo neki snovi približati, ne, da se znamo uživeti v nekoga drugega. Ne, to se mi zdi. Tako da je malje seveda nekih osebnih izkušenj, malje seveda opazovanja, malje pa seveda te doživete izmišljije, ne, s katero pol nastane neka pesem. Moram pa reči, da sem te najstniške poezije ni velik. Ne. Drži, ja. Mislim, da ima pa Tone Pavček neki, pa skratka, v bistvu prav za najstnike, za otroke je ogromno pesmi, potem pa za to obdobje tam 7., 8., 9. razred, ne, se pravi do prvega letnika gimnazije, ne, pa nekak ni te poezije toliko veliko. To je bil zame izziv, ne, nekak se mi je zdel, da bi pa mogoče to poskusil. Narediti, pravzaprav nisem
To ni bil noben načrt. Enostavno nastale so dve, tri pesmi. Spontano, iz katerih se je potem razvila misel, da bi bilo fajn narediti eno tako zbirko. Vedno sem pa, se mi je zdel že od vsega začetka, da more, da ta, te pesmi ne more obstajati, oziroma da je veliko boljše, če obstajajo skupaj z risbo. Ne? Da je to en svet. Ne? Danes je v resnici lahko beseda, risba, strip, da je to pač en svet, ki ga mlada generacija zelo dobro razume. Tako da sem vedno si želel, pravzaprav, da bi to bilo na ta način narejen, zato ker jaz tudi take knjige rad berem. Ne? Tud, no, pa je pa še ena stvar, ki ni zanemrljiva. Hotel sem pokazati na primerih, kaj vse je lahko poezija. Ne? Tri vrstice so lahko poezija, ena vrstica je lahko poezija. Končno je poezija vse, za kar se tisti, ki piše, pesnik odloči, da je poezija. Ne? Drugo je potem, ali je to dobra, ali je odlična. Ampak ne, to se mi je zdel. Ne? Poezija je, zato je tudi, tako da sem tudi malo, nekako sem imel ambicijo, da bi ta knjiga mlade upogumila in jim povedala, da je poezija neka lepa stvar in da jo zna vsak ustvarjati. Vprašanje je, če potem vsak postane pesnik. Ne? Ampak da je poezija del mladosti, ne? In da je fino se tega zavedati. To sem mislil, no? Pravzaprav. In da ima neskončno oblik. Da ni samo, kar mladi žal mislijo, najbrž tudi zaradi učnega procesa, da je poezija rima, ne? Da se morajo rimati stvari. Lahko se rimajo, lahko se ne rimajo. Poezija je vse, kar se človek, ki se odloči, da bo izpovedal papirju neko svoje čustvo in da ga bo tudi si upal nekomu drugemu pokazati, da to vse je poezija. Tako, to so bile moje ambicije pri tej knjigi. Ja, v bistvu zelo dobro izhodišče in upam, da bo dejansko kakšen najstnik našel pogum in kakšen Romeo Julija ali pa Julija Romeo zapisala kak košček poezije. Zdaj bom pa iz tega tvojega odgovora kar dve podvprašanji izpeljala. In sicer ravno pri tem sem se tudi hotela ustaviti. Pri tem tvojem odnosu do rime oziroma neke stroge metrične scheme oziroma prostem verzu. Torej, kdaj si za eno, kdaj za drugo, kako se do tega, kako čutiš v zvezi s tem, kako se opredeljuješ pri ustvarjanju do tega? Predvsem se ne opredeljujem na pamet in ne opredeljujem se do tega vnaprej. To se mi zdi, da to nikoli se mi ni to išlo kot dobro, da bi recimo zdajle bom pa se usedel pa bom napisal nek sonet recimo, ne, in potem začneš pisati. To ne more se roditi dobra pesem, ne. Lahko pa seveda se rodi neka spontana misel, ki jo potem kasneje organiziraš kot sonet. Ampak to tako jaz delam, ne. Jaz tudi nisem kakšen blazen ljubitelj natančnega metruma, ne, sploh ne. Berem to rad, cenim to, občudujem pesnike, ki znajo to, neskončno občudujem. Jaz se nisem nikoli potrudil, no, da bi to znal. Tako da se mi je, bistveno mi je bilo, da imam vseb nek občutek nekega občutenja in potem to občutenje najde obliko samo. Nekak ne ve. Pol seveda to malo popravljaš, pa potem ugotoviš, da se da še bolj urediti, ne? Ampak to je že druga zadeva, ker moraš pa tudi paziti, da ne uničeš. Ker pesem tudi uničem. Ne samo, da jo napišemo, jo lahko tudi uničimo, če jo preveč popravljamo. Tako nekako je šlo. Ne? Proti koncu sem naredil dve pesmice, ki so malo bolj urejene, ki imajo nek bolj natančen metrum. Sem ravno zaradi tega, da bi na konc zbirke stopil v neko odraslost, no, oziroma v korak naprej od tega. Ne. Tako da se mi zdi, da to je bil namen, no, tako nekak. Ne. No, omenil si pa tudi, da si to poezijo v bistvu nekako videl kot ilustrirano. Absolutno. Pa me zanima, a se ti kdaj zgodi, da kakšno lastno pesem, potem ko jo vidiš ilustrirano, ozreš v bistvu v neki novi luči? A, to pa absolutno. Je. Sploh, če mi dva sodelujeva, absolutno, ja. In tako je tudi prav. Mislim, da potem ni več, kot seveda, jaz upravim svoje delo, svoje poslanstvo, pa ko on upravi svojo, da potem ne moramo govoriti o pesmi in ilustraciji posebej, ampak da je to neka nova stvar. Ne.
da so te besede dopolnjene, in to se je pri tej zbirki izrazito, izrazito zgodilo, da so besede in ilustracija in neke njegove domislice, oziroma ne domislice, njegovo doživljanje te vsebine, da je pol to rodilo novo pesem. Ne? Te pesmi niso samo moje, to so zdaj najene pesmi. Ne? Absolutno. Ne? Ne morejo živeti, ta vsebina ne more živeti brez njegovih. Zdaj, no. Tako se mi zdaj zdi. Ja, tako nekako to razumem. In mislim, da je to fajn. Ne? Sploh pa v tem svetu, ker se vse te zadeve stapljajo druga z drugo. Ne? Mogoče bomo imeli nekoč tudi knjige, kjer bojo ilustracije gibljive. Ne? Najbrž, se to najbrž že obstaja. Ne? No, v glavnem, tako nekako se mi zdi. Ja, fino je, da vidiš, kako neke druge oči dajo pesmi novo vsebino in kako tvoje besede zazvenijo v novi vsebini. In to se je pri tej zbirki zgodilo elegantno, briljantno in tudi duhovito. Ja, se zelo strinjam. Mislim, da gre tle res za en tak vrhunski preplet pač tvojih besedil in tvojih podob. Torej, omenili smo že, ne, da znaš biti zelo duhovit, zelo domiseln. Polno je res nekih fintic, ki so po mojem najstnikom blizu in zanimive. No, ampak ne samo na ravni vsebine, torej motivov. Tudi v same naslove sklopov, a ne, si na primer vnesel nekaj sodobnega, mladostniškega duha, ker so izpisani kot grafiti. Zdaj bom pa tebi zastavila podobno vprašanje, kot sem ga prej Vinku. Odkot je pa tebi blizu ta najstniška izkušnja? Imaš mogoče kakšnega najstnika pri roki, doma? Ja, imam eno najstnico, pa eno, ki bo kmalu. Tako da dve deklici, zdaj sta 10 pa 11 in kopalnica je skozi zasedena, tako da to verjetno je že znak, da naglo odraščata. Da ne govorim še o vseh ostalih stvarih. No, ampak kar se tiče pa, ne vem, Vinko tako lepo govori o svojem procesu. Jaz v bistvu težko rečem, no, tako govorim o svoji ilustraciji, rajši orišem, no, tako, kakor ja potem analiziram, recimo, ne. Ampak ja, jaz v bistvu delam za najstnike, jaz jih totalno razumem in hkrati pa delam tudi zase, no, tako da to je en tak preplet enih, kako bi rekel, nekih znanj ali kaj, ki sem jih tekom življenja osvojil, ne. Ja, pa vprašam se, recimo, kaj bi bilo privlačno za videti, ne. Kako se da kakšen štos narediti, kako, mislim, o tem bi lahko ful govoril, no, ampak zdaj malo skačem, no, ampak mogoče tudi prva stvar, kateri pristopam, je to, da imam spoštovanje do besedila, ne. Da upoštevam, da se je avtor z njim precej ukvarjal, da je to njegov izdelek, ki ga je potrebno pač obravnavati zelo resno. In v tem duhu ga pa tudi nadgradim, ne. Ne glede na to, da je to zdaj s humorjem ali kakorkoli, ne. Ampak pač skušam narediti čim boljš, ne. Ker je knjiga, ko je knjiga enkrat stiskana, je ta stvar zapisana v večnost, tako da se ne danes več spreminjata, ne. Ja, jaz bi mogoče tle še izpostavila, no, da imata oba tudi spoštovanje do samih najstnikov, ne. Ker je eno in drugo, ne, podoba in besedila so res vrhunska, ne. V nobenem momentu nista podcenjujoča do njih, ne. Tako da jih res obravnavata kot pač z vsem spoštovanjem, no, skratka. Zdaj pa, Vinko, midva sva že govorila torej o metrumu pa bolj svobodnih oblikah. Je pa v tej zbirki tudi nekaj likovnih pesmi. Pa bi te še glede tega poprašala, kaj ti pa kot pesniku omogoča to poigravanje z vsebino in obliko? Ja, te likovne, štiri likovne pesmi so, vsaj malo mi je žal, da nisem še kakšno naredil, ne, ampak mislim, da je čisto v redu. To je tudi iz tega, da bi mladim bravcu pokazal na praktičnem primeru, da je tudi to lahko poezija, ne, se pravi, neka podoba sestavljena iz besed, ne. Seveda, jasno, tudi tukaj je treba, se mora vsebina pokriti z obliko, ne, tam je eno drevo, in seveda, ker ta knjiga govori o ljubezni, o Romeo in Juliji, seveda
je drevo, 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 na kateri se, je skrita Julija, je drevo, je drevo, je drevo, češnjevo, na kateri... Skratka, nekako je, je prava vsebina. Ne? Skratka, dva zaljubljenca sta na češnjevem drevesu skrita in to je to. Isto pri ladji, ne? Ne, ladja, ne? Ampak ne morem, je tudi sta ona dva, ki bo ta potovala v prihodnost, ona dva junaka, te Rome, Roman in Julija, Romeo in Julija, ki bo ta na ladji potovala v prihodnost z belimi jadri in tako naprej in tako naprej. Skratka, ne gre za zgolj za formo, ampak gre za spoj forme in vsebine. Ne? Drugače ne da. Vedno mora neki, neki pomeni. Ne? In se mi zdi, da je to... da je to fino. Pa še fajn se lahko zabavaš, ne, pri tem. In to se mi je zdel pomembno. Pa se je noter ena pesem, ki je skoraj pesem, ki mogoče bi, je lahko za, tudi za odrasle. In to je ena kratka pesnica, lahko pogledam mogoče. Ena kratka pesem, ki nisem, ki, za katero sem je zdel, da mogoče, da bi je mogoče lahko tudi ven dal, da je mogoče ni glih za najstnike, da... Sej, jaz mislim, da ni, da ni samo ena takšna. Ja, ampak mislim, ta je recimo taka, ampak posle nekaj nič mi je tako všeč, pa nastala je znotraj tega, tega mojega ustvarjanja, te knjige in se mi je zdela... Nač bom videl, kaj bo naredil, ne? Kaj bo likovnik naredil. Mislim, da se sploh, ne, vem, da se sploh niso o tem pogovarjala, o tej pesmi. In je, evo, ta. In ko sem videl to ilustracijo, je točno to, točno to, kar sem mislil. No? To ne, nisva še sploh o tem govorila. To je ena pesem, ki gre tako, lahko preberem? Prosim. Naslov je Pred jutrom. Tiho, tiho, ne prebudi se, jaz sem s tabo, tiho, tiho, noč je za okni, dan je daleč, tiho, tiho, kaj bo jutri, kaj bo z nama, pusti, pusti, naj gre stran, tiho, tiho, strah se drami, spi, le spi na moji rami. Najbolj še nisem tako dobro prebral, kot bi bila pesem vredna. Ne, ampak hočem reči, to je pesem, ki je lahko taka fina ljubezenska pesem tudi za odrasle, ampak Jure jo je na, narisil pravzaprav cesto ob morju in tukaj v teh avtomobilih sta dva najstnika, ki gresta skupaj na morje ali z enimi starši ali drugimi starši in točno to sem mislil. Čeprav je seveda sama pesem nekako zvenela veliko bolj odraslo pravzaprav, ne? Pa je našla pravo, pravo vsebino, pa se nisva pogovarjala. Ne? In to se zgodi, ne? To se zgodi. Jaz sem pa osebno razmišljal, da bi to pesem celo ven dal, ker se mi je dela mogoče. Ne? Nisem jo poznal spelati. Ne? In je z to ilustracijo nastala ena krasna najstniška pesem, ko gresta dva najstnika in je jutro in gresta proti morju in odzadi, ko starši upelejo, se ona nasloni na njegovo ramo in grejo na prve skupne počitnice. Ne? Tako nekak, ne, se mi je zdel. No? To se tudi zgodi, recimo. Ne? Drugače, moja interpretacija je malo drugačna, pa zdaj ne vem, bi jo povedal, da ti ne bi uničil tega. Ne, ti kar Daj, prosim. Te gre vedno za interpretacijo. Ne? Sveda, sveda. No. Ampak dejansko je tukaj bil podarek na avtobusu, kjer se pač razred pele na izlet in se vračajo domov ali pa pač se vozijo po noči in cel avtobus spi razen dveh, ki v bistvu se pogovarjata pozno v noč ali pa pač to sem jaz doživel recimo, ko smo šli z srednjo šolo na Sicilijo in je res cel avtobus je spal in sonce je vzhajalo in mi jaz prijatelj so se nekaj pogovarjala, skratka iz tega sem črval, no tako. Ja, ja. To mi je bil tak feeling, ne, da ja, ampak točno to je isto. No. Ja, se, to, kar se, sem jaz govoril s tem, da sem jaz jih pač postavil, v, ampak ja, ja. Je na, na sliki je tudi avtobus. Ne. Ampak točno to, ta občutek je, ne. Ta, ta občutek. In me veseli, da si tako zadel, me pa tudi veseli, da je pesem tako napisala, da ti je, napisana, da ti je omogočila, da, da si tako zadel. Ja, ja, ja. Je dovolj odprta no, v tem smislu. Ja, fajn.
No, to je bil zdaj živ dokaz za to, kako različne interpretacije so možne in jaz mislim, da se ravno v tem skriva čar poezije oziroma literature nasploh. Zdaj bi pa mogoče, to pa jaz tebi povedala, da mene pa blazno všeč, ko smo bila prej pri likovnih pesmih, obzorje. Zdaj bom poskusila pokazati, takole zgleda ena dolga vrstica postavljena na sredo strani. Jure, bom tebe tudi v likovnih pesmih poprašala. Kakšen izziv pa to predstavlja za ilustratorja? Torej, na kakšen način v bistvu ti taki pesmi, ki že ima neko obliko, s katero nekaj sporoča, lahko sploh še kaj dodaš? Jaz v bistvu vse skozi se ukvarjam z omejitvami, zato ker omejitve morajo biti, zato da veš, do kje se lahko gibaš. Tako da meni so tako stvari zelo dobrodošle in jih sprejemam kot nekaj, kako bi rekel, skoraj samoumevnega. Tako da če pesem nastopa res v vrstici ravni, je to neskončno možnosti za interpretacijo. Tako da, no problem. Skratka, dobrodošel izziv. Seveda. Pa dajva mogoče na tem mestu še o barvah kaj reči. Torej, mogoče poveš kaj o tem, kako si se igral z belo, črno in rdečo, oziroma kaj ti je omogočila ta dodatna barva, rdeča. Pa mogoče ob tej priliki še omenim, da smo se kar precej ukvarjali z njo. Namreč nismo želeli, da bi vlekla preveč na roza, nismo želeli, da bi bila preveč krvava, no ampak se mi zdi, da Italija je ena taka ravno pravšnja, prijazna, malo zaljubljensko rdeča. Torej, kako je s to rdečo? Ja, jaz moram reči, da je mene kar presenetalo, koliko je močna. No, tako. Jaz sem imel, potem, ko sem dobil naročilo, da moram izdelati pač dvobarne ilustracije, sem imel skozi nekako v glavi, da je druga barva bolj blaga. Da je mogoče malo tako, malo da akcenta, ne pa da to kuseka. Ne, tako da me je to pa presenetalo, ampak sem v bistvu sprejel in bolj, kaj jo gledam, v bistvu bolj mi je všeč. No, tako da, se mi zdi pa, da je bila tudi odločitev oblikovalca to, a ne, da gremo v tako močno rdečo. Ja, v bistvu smo skupaj malo debatirali o teh odtenkih. No. Ja. Sicer pa itak barva je pač itak simbolni nosilc pomena, ne, se pravi rdeča, ljubezen, strast, kri in vse to. Ne, tako da mislim, da je kar na mesto izbrano. No. Ker smo imeli neko varianto zelene, se mi zdi najprej tudi celo. Ja, mislim, da si, ali bila bolj modrikasta, ja, uh-huh, se mi zdi. Uh-huh. Ja, ampak jaz tudi mislim, da glede na vsebino, da se veliko bolj knjigi prilega. Ja, super, rdeča. Mora biti taka, ja, smo našli ta pravo, se mi zdi. Veliko pesmi je duhovitih, hudomušno naravnanih, nekaj pa tudi bolj resnih, najbolj po mojem Črni cvet, ki govori o mladem beguncu, ki umre od izčrpanosti. In ta pesem je mestoma tudi družbeno kritična, ne? V njej preberemo, pa bom kar citirala. Preplezal je še žično ograjo, ki smo jo postavili na meji in potem je izčrpan umrl. Kako pomembno se ti zdi v poeziji za najstnike, da se pesnik odziva tudi kritično na družbeno realnost? Zelo, zelo pomembno se mi zdi. Da, mislim, da je tega premalo, če govorimo o najstnikih, ki recimo to že razumejo. Ne? Sej njihovi vrstniki, tudi najstniki, bežijo pred vojno, stradajo vojni, vojaki so, umrejo, zmrznejo v tujih deželah. Tako da se mi zdi v redu. Ta pesem je nastala prej in je bila, vse to se ti spomniš, ne? In je bila drugačna. In jaz sem jo bolj resna, moram reči, da bolj resna, brez tega ozadja dveh zaljubljencev. In sem je zdel, bila je pa ista, in sem je zdel, da bi jo vključil na vsak način v to zbirko, zato ker mislim, da ja, da more mlad človek se zavedati sveta, v katerem živi, da more v njem razmišljati, ni treba, da je zatežen, ampak ja, ne sme živeti v vati, na šolskem igrišču, kot da ni sveta in problemov, ki so v tem svetu žal zelo veliki. Ne? In ne kaže, da se bojo oblaki izjasnili. In se mi je zdel, da je fino, da ta zbirka ne ima eno tako pesem, ki je te vrste. Begunci so naša stvarnost, tudi stvarnost najstnikov, ne? Absolutno.
ne živijo vsi najstniki v tej našem blaženem svetu tako dobro, kot živijo naši najstniki, recimo v nekem, ne, hvala Bogu, da živijo. Ne. No, v glavnem, ampak potem so se si ti takoj opazila, da pravzaprav je stilno drugačna. In mislim, da si celo želela, da bi mogoče razmislil, da je ne bi bilo. Ne. Ampak meni se je zdela tako dragocena, ravno zaradi te poante, da sem potem pesem spremenil. In jo seveda spremenil v smislu te knjige. Vodom v bistvu, nekim ne? Vodom. Ja. V to pesem sem na začetku vnesel duha te cele zbirke. Ne. Dva Romeo in Julija pridejo v razred lahkotno, v sošolci jo zafrkavajo ja. Romeo in Julija in ona dva pride, ta in pol pride učitelj in se zadeva zresni in zamisli. Tako, ja, to je moj odgovor na to vprašanje. Mislim, da ja. Seveda jasen, treba je misliti na te najstniške duše, ki so čiste, ki še cel kup izkušenj nimajo, ki jim še nihče ni umrl, ne vem, ne. Je treba pač v tem duhu napisati, jasno. Ampak ja, treba je tudi takšne pesmi imeti. Jaz jo vedno preberem v šolah. Ne. Sem bil na kakšnih 10 šolah že lansko leto, ne, pa letos pa na enih 2 in vedno preberem in vedno utihnejo strahotno, ne, in jo poslušajo in vidim po obrazih, kako pride do njih in da naredi vtis, ne, takšnega, kakršnega sem hotel. Obvezno jo preberem, ne, se mi zdi, da je to pomembno. Ja. Mislim, da je to pomembno. In tudi želel bi se, da bi ti mladi pisali takšne pesmi, da bi se na način poezije odzivali na svet. Ne? In to jim tudi večkrat rečem, lejte, če vidite kakšno krivico, pa če vas res boli srce zaradi česar koli na tem svetu, ne samo zaradi ljubezni, napišite to, dejte to, da tudi drugi preberejo, pa tudi vam bo lažje. Ne? In lepše. In mogoče boste s tem, ko boste to zgodbo povedali, tudi komu pomagali. Ne? Tako nekako take stvari in govorim. Ne? Ja, zelo dragoceno po mojem. Ja, če se enega prime, je super. Ali pa če kakšna stvar malo pogleda, ne? Ja, nek zorni kot premakne. A ne? Tudi to se mi zdi, da lahko že veliko spremembo v bistvu na ravni posameznika naredi. No, pesmi Tvoj svet se pa skriva oziroma en zelo moder nasvet. Bom tudi kar prebrala. Odpri oči in poglej okoli sebe. Zato, da vidiš druge in druge in druge. In zato bolj sebe. Je tudi to vloga pesnika, ki pesni za najstnike, da jim preda kakšno modrost? Da jim odpira oči, mogoče krepi empatijo? Točno je, točno to. Seveda, to ne sme pesnik početi na silo. Ne? Če bi to bil moj program, ne? Potem bi najbrž nastala slaba poezija. In to se večkrat tudi zgodi pri prozi za otroke, kadar avtori želijo pedagogizirati, ne, kadar hočejo poučevati. Literatura ne poučuje. Literatura izraža čustva. Lahko pa ta čustva sežejo do nas na ta način, da pogledamo na svet drugače. In točno ta pesem govori, ja, če boš videl in opazil druge, če boš videl veselje drugega človeka in tudi žalost drugega človeka, sošolca, potem boš spoznal tudi sebe. Ne? To je bistvo. To je bistvo pravzaprav literature. Ne? Da preko drugih zgodb spoznamo sami sebe. Ne? Tako nekak, zato ni treba biti pesnik. Dovolj je, da si dober bravc, recimo, ali pa da si pozoren. Tako, na to sem jih hotel upozoriti. Ni pa to bil moj program. Ne? Ko bom začel pisati tako, da bom hotel otroke poučevati, bo treba nehati pisati. Ne? Ne? Pedagogika je nekaj drugega, poezija je pa spet nekaj drugega. Ne? In poezija ima drugo moč spoznavanja kot recimo pedagogika, ne? Ki je tudi seveda jasno, izjemno pomembna. Ne? Absolutno. Ja, ja, ampak se popolnoma strinjam, da dobra literatura ne vsebuje didaktičnosti, ampak v bistvu vse to počne tako zelo subtilno, a ne, podtalno, a ne, nekako.
Zdaj, omenila sem že na začetku, a ne, da so nekatere pesmi duhovite, hudomušne, nekatere so bolj resne, nekatere nežne, druge celo ganljive. Kateri od teh registrov ti je pa najbližji? Ne vem. Ne vem. Res ne vem. Jaz tudi se načeloma ukvarjam tudi s komedijo, ne, za odrasle, pa ravno kar režiram eno komedijo, tako da ne bi mi bila komedija blizu, ne, vsaj tako mislijo. Pa mi ni, ne. Ne vem. Ne vem. Vem pa, da je mladost vse skupaj to. In da je življenje vse to. Življenje je smeh, je tudi otožnost, je nostalgija, je žalost, je huda žalost in hudo veselje. Skratka, vse to je življenje. In zato je ta knjiga taka. Ne? Vse to je življenje. Pri mladih ljudeh še toliko bolj. Ne? Vse to je življenje. Življenje ni samo žalost. No, življenje ni samo veselo. Življenje ni samo pravično. Ne? In to se mi zdi, da če mlad bralec vse to, kar zdaj nakladam, vsaj del tega začuti v tej knjigi, je to. Je to dobra popotnica za to knjigo, no, tako nekako se mi zdi. Zaradi tega, tako, zdaj, kaj sem jaz, včasih sem zelo žalosten, včasih sem zelo vesel, včasih sem ciničen, tako kot pač vsi. Ne? Ja, no, se mislim, in zato je ta knjiga taka. Se mi zdi, da polna življenja res. Vseh razponih. Zato je tudi rdeča barva super. No, med pesmimi pa se je znašla tudi ena tragedija s hollywoodskim koncem, ki se dogaja pod balkonom na Prešernovi 23. V zvezi s tem imam dve vprašanji. Najprej pravzaprav tvoj odnos do Šekspira, glede na to, da si se tudi naslovna junaka si nekako po njema, ne, prevzel. In pa drugo vprašanje pa je, kako si predstavljaš hollywoodski konec? Srečen. Srečen in lažnjiv. Ker hollywoodski konci so srečni ponovati in seveda izmišljeni popolnoma. Ampak jih radi gledamo, no? tako nekako. In ta konc je tudi srečen. In ponovati v 50-ih letih so se končali z poljubom in pa se je ta poljub zožil. In je potem bil sam poljub, ja, tako nekak ne. Tako da malo na to sem mislil, Šekspirja obožujem, mislim, da je to velik avtor, ki je tudi na Slovence zelo vplival, ne, mi smo ga imeli zelo zgodi prevedenega in to Župančič ga je prevajal odlično, ne. Tako da smo ga zelo hitro začutili in tudi na našo dramatiko vplival. Mislim, da je, ja, imam dober odnos do njega, no, ampak nekako se mi je zdelo, da moram pravzaprav približati tudi Šekspirja vtaknuti v to knjigo, glede na to, da sta Romeo in Julija, sicer sta Roman in Julija, ne, ampak Romeo in Julija, ampak se spomnim mi v enem četrtem razredu, petem, da smo tako vsaka dva, ko sta šla skupaj sošolca, ne, fant pa punca, ko smo jih videli, da gresta v šolo skupaj, zato ker v istem koncu stanujeta, smo jih zmerja Romeo in Julija, pa ne vem, če sem vedel takrat, kaj to pomeni, pa moji sošolci, ampak to je tak sinonim, ne, za ljubljenca, Romeo in Julija, Romeo in Julija. Tako nekako, to je bil ta spomin, ki sem ga, pa zdaj se mi je, da je fino malo spomniti na Šekspirja. Romeo in Julija iz sosedne ulice. Ljubezen je v vseh ulicah doma. Evo, to bi bila lahko prva dva verza ene pesmi. Ljubezen je v vseh ulicah doma. Jaz mislim, da je, ne, zato sta ona dva v sosednji ulici. Ljubezen je tu. Tu je, samo včasih ne vidimo, ne. Ali pa včasih nam pobegne, včasih jo zamudimo, ne, ker jo pač zamudimo, ne, tako nekako. Te stvari sem razmišljal, ne. Te stvari sem razmišljal. Imel sem še večje načrte, ne, da bi, v glavnem na koncu se je izcimil to. No, odlično, imamo že novo izhodišče za naslednjo pesniško zbirko za najstnike, tako da to si bomo zapomnili. In te bom jaz čez nekaj časa povprašala, če je že kaj nastalo. No, tale knjiga v izdaji, ki je namenjena tekmovalcem, a ne, ima tudi nekaj didaktičnega gradiva, ki ga je napisala Anita Drnovšek,
In prvo besedilo je zastavila kot pismo pesmi bralcu in na koncu zapiše spoznaj me in povem ti, kdo si. A misliš, da bojo ob teh pesmih lahko Julije bolje spoznale Rome in obratno in bo ta knjiga lahko pri tem kaj v pomoč? Jih bo rešila kakšne zadrege ali pa ne vem, mogoče, ne vem. Mogoče pa bo, pa ta knjiga spregovori nekaj, kar je tudi lahko njihov problem, ne, teh mladih zaljubljencov, ne problem, ali pa njihov, ne vem. Jaz, če bi bral to knjigo v tistih letih najstniških, si domišljam, da bi mi marsikaj povedala, ampak takih nek ni bilo, ne, tudi drugačnih ni bilo. To je bilo vse tako nekako drugačno v glavnem, da ne bom zdaj si izmišljeval, kako je bilo. Tako da ja, mislim, moja želja skrita je bila, da bi to nekako nekomu kaj povedal, kar tisti trenutek rabi. Tako nekak. Ampak ni. Dovolj je, če se bojo zabavali, dovolj je, če se bojo nasmejali, dovolj se mi zdi, če bojo za hip žalostni, ne vem. Skratka, dovolj mi je in velik uspeh je, če bojo prebrali. In to je pa že nekaj, ne? Vsekakor, to je to, kar knjiga rabi. Ja. Jure, še tebe podobno vprašam. Misliš, da so jim lahko tvoje ilustracije v pomoč pri tem, torej, da bojo Julije mogoče spoznale kaj v Romejih, česar do zdaj res niso vedele in obratno? Mislim, da lahko jim posojimo v pomoč. ne vem, mislim, to, kar je Vinko povedal, je toliko lepo in da nimam kaj dodati v bistvu k temu. Ne. Tako da, mi je pa všeč, da delam s takimi avtori, recimo, ko razmišljajo o teh stvarih in da lahko njihovo delo uplemenitim. Tako da, to je neko poslanstvo, no, tako, in je v smeri plemenitega, recimo. No, tako. Zdaj, če bo pa ljudje to v roke vzeli, pa iz tega, kaj zase našali, pa je pa prepuščeno, Seveda. Jaz upam, da bo knjiga lepo zaživela med bralci. Zdaj pa, ja, sej, tudi naš čas se nekako bliža koncu, ampak ja, v takem prijetnem pogovoru gre hitro. Imam pa dve vprašanji. Vid Kraljič sprašuje, koliko časa ste pisali zbirko in še dodaja, drugače pa zbirko obožujem. O, Vid. Hvala ti. Vid, lepo ime, ne? Ker sem jaz Vincenc oziroma Vinko, Vid. Ja, ne vem, kar nekaj časa, ja. Pesemce ne moreš se tako usesti pa pol jo napisati v treh, ne vem, pesniške zbirke v treh tednih, ne? Ne moreš, ali pa del časa. No, na prvo so nastale tri pesmi ali pa dve, pa zdaj se ne spomnim katere. In potem, ko sem pač te tri pesmice prebiral, se mi nekako potem nastala četrta, pa tako je nastala zbirka. Mislim, da kakšne dve leti pa je že nastajala, tako kapljala skupaj, pa sem jo nekaj časa tudi sestavljal, brskal, po njej jo popravljal, tako nekako. Toliko približen tudi pesniške zbirke toliko časa nastajajo. Lahko tudi dlje, ne? Ampak mislim, da nekaj takšnega. Malo sem pa že pozabil, kako je to šlo, ker ta čas tako hiter teče. Vid, hvala. Jure, pa mogoče jaz tole še eno svoje vprašanje pristavim. Koliko časa si pa ti porabil za ilustriranje? Ker tudi verjetno ljudje nimajo čisto občutka, ne, koliko časa eno tako delo vzame ilustratorju. Ja, jaz imam tak način v bistvu, da tako pol na koncu, v bistvu, če vse pogledam, pa koliko je bilo dela, ne, vsako ilustracijo zrišem tudi po recimo štirkrat ali pa petkrat. Ne. Tako da grem najprej skozi besedilo, nič ne rišem, mogoče se kaj označam, grem drugič skozi besedilo, si naredim hitre skice in potem te skice potem bolj in bolj nekako dodelujem. Tako da težko rečem, no.
Je pa pač to zalogajanje, to s tem potem živiš. Jaz vsako stvar, ki jo ilustriram, moram najprej vzeti za svojo. Se pravi, to je tudi moj otrok, to ni nekaj za zraven. Ne. Tako da, in mi potem tudi povzroča preglavice. Ne. To so tudi ponoce, kaj zbudiš, pa se spomniš kaj. Pa, tako da ja, v bistvu živim s tem izdelkom, dokler ni končano. Ne. In potem, ko je končano, dejansko pozabim na njega. Tako da se tudi malo si kaj ne spomnim, kaj sem naredil. Gledam pa nazaj, kdaj in vidim, wow, ko sem dobro narisil. Ne. Tako da, če vas pa zanima časovno, koliko je to, ne, je pa recimo, ne vem, to je en mesec, dva meseca, recimo trdega dela, tako. Ampak je spet finta, ne, jaz delam več stvari naenkrat, ne, jaz delam 4-5 projektov, ne, ker pač narava poklica je tazga, da če hočeš živeti z ilustracijo, moraš delati več stvari naenkrat, ne, ne moraš se samo z eno pesniško zvirko ukvarjati, ampak delaš še druge stvari, tako kot Vinko, ne, pač to tako je, ne. Tako da vse delam naenkrat, vse mora biti dobro, z vsem živim in sem v pač nekaj taki skizofreni situaciji, ki pa me nekako izpolnjuje in tudi usmišljam. No, tako. Hvala. Dragica Štemberger pa sprašuje, ste mogoče imeli kakšnega testnega najstniškega bralca in če ste, ali ste upoštevali njegove pripombe? Ne, nisem imel. To ni v navadi. V moji navadi, ne, da bi dal prej komu brat. Ali... Ne, pravzaprav ja, urednik je prvi, ne? Ali pa ne. Ne dajem nikoli, tudi pravzaprav drugih stvari ne dajem okoli za brat, kaj vem, ne vem zakaj, mogoče iz strahu, da bi da bojo rekli, da ni dober. Ali pa sem toliko nadud, da sam seb verjamem, pa nobenemu drugemu. Ampak v resnici pa ne ena taka kombinacija obojega. Mal strahu, mal pa seveda prepričanosti, da to, kar delam, da je najbrž prava smer. Vem pa, da so zelo različne stvari. Ne? Ljudje zelo različno razumejo stvari, okusi so različni, osebna stališča do kakšnih, kaj se vem, do kakšnih stvari so različna. Ne? In to v bistvu na pisatelja, na avtorja ne sme vplivati. Ne? Pa bo rekli, joj, tako kot da bi tebi te preko kakšen, joj, veš kaj, zakaj pa ima ta tako rdeč nos, ne? Če ne, recimo, ne. Tega se jaz neskončno bojim. Ja. Ne, jaz pa enostavno ne padem v to skušnjavo, tako da ne, nimam, ne. Ne preverjam tega. Tudi pri prozi za odrasle ali pa pri dramatiki, tudi pri filmu, ko nimam nobenih poskusnih gledalcev, ne, da bi mi solili paleme, tako nekako se zanesem, tako nekako se mi zdi, da če grem po neki poti, da naj potem grem sam do dna ali pa sam v nebesa. Nekako tako se mi zdi. Bojim se, v resnici se bojim, ja. Goa Gasser pa sprašuje, kaj ste mislili z včasih je preveč besed? Včasih je preveč besed, ja. Točno to, da je včasih preveč besed. Ja, ne, fajn, za fino vprašanje. Pesnik se mora pravzaprav vedno v tem, mora vedno paziti, da ni preveč besed, no? da z neko gostoto misli pove, ali pa z mal besedami pove največ. To je pravzaprav skrivnost poezije. Ne? Proza je lahko malo drugačna, ne? Ampak poezija je pa točno to, da z, pa mislim, da je pri ilustraciji isto, ne? Da je treba skozi misliti na to ekonomijo. Ampak seveda pri tem pesmi, pri tem časih je preveč besed, ne, ta vers se pojavi v ene pesmi, sem seveda mislil na ljubezen. Ne. Ljubezen govori tudi brez besed. Ne. Za ljubezen je dovolj pogled. Ja, dejanja na mesto besed, ne, ja, tudi primer ljubezni. Ja. Objem lahko več pove kot tisoč besed. Recimo, če je seveda objem iskren, in objem spravi, če se dva objema, prava objema najdeta, potem seveda ne rabimo besed. To sem mislil pri tej pesmi, ampak načeloma pa mislim, ja, poezija mora paziti na ekonomijo, ne, da resnično poskušamo pesniki z mal besedami povedati največ. Aha, še eno vprašanje prihaja, hvala. Tatjana Podgorelec sprašuje, kaj vas je navdušilo, da ste napisali to knjigo? Kaj mi je navdušilo?
Mislim, da sem to že govoril zdaj, ampak lahko še enkrat povem in rad še enkrat povem. Navdušila me je mladost. Mladost me je navdušila. Mladost, mladi ljudje, ja, mladi ljudje. Tudi spomin na mojo mladost, ne, me je pravzaprav navdušil. Ne. Tako, ta kombinacija. Pa opazovanje. Opazuješ mlade ljudi, v moji hiši živi ta dva fant pa punca, ki jih poznam od dojenčkov, pa sta zdaj v šoli, v četrtem razredu, pa jih vsak dan slišim, kot top, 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 top po stopnicah teče ta v šolo. Ne, skratka, take stvari se te navdušijo in rečeš, joj, se to sem jaz dal vse skup nekot skos, pa se mi sploh ni zdel tako fajn biti mlad. Ne. Je bilo, ne, zdaj se mi zdi pa tako fajn, zakaj ne bi jaz napisal nekaj takšnega, da se bo tem mladim zdel, da bo je vedel, da je fajn biti mlad, no? Da je lepo biti mlad, da je lepo biti zaljubljen, da je včasih lepo tudi trpeti, ne? Da je to fino, da je življenje krasno. In res, življenje je krasno. To me je navdušilo, da sem napisal to knjigo. To se mi zdi krasna zaključna misel. Tako da jaz mislim, da smo prišli do konca. Hvala vama za zelo prijeten pogovor. Hvala vam in pa občinstvu na zaslonih za pozornost in udeležbo. Zdaj bom pa jaz za konec rekla nekaj, kar bi v skoraj vsakem drugem kontekstu verjetno izvenelo zelo sladno, ampak ob tejle knjigi si bom pa upala reči, naj živita poezija in ljubezen. Hvala. Naj živi.